Živijo lepo pozdravljeni, Pust je spet tukaj in mislim, da je čas, da pripravimo krofe. Danes bomo delali pustne krofe s pasijonkino kremo. Jaz ne vem za vas, ampak tale pasijonka tako zelo dobro diši in ko jo spravimo v kremo, kot jo bomo naredili pri tem receptu, boste videli, to se odlično poda skupaj s krofi. Svežina pasijonke, fino, mehko, sočno testo krofa in ta cukr povrh. Pa pojejte krof, če si lahko ne obližnete usta. Gremo kar svred. V mleko sobne temperature nadrobimo sveži kvas in premešamo. Moko stresemo v skledo mešalnika. Dodamo sladkor in obrob posode sol. Jajca ločimo na rumenjake in beljake. V skledo mešalnika dodamo kislo smetano, ki je tudi sobne temperature. In rumenjake. Vlijemo mleko s kvasom in začnemo mešati toliko, da se poveže. Ko se testo čisto malce poveže, dodamo v skledo mešalnika 0,4 ruma ali pa lahko uporabimo tudi aromo ruma, če želimo. Potem tole še malce premešamo in ko se testo v celoti poveže, bomo dodajali še pa postopoma maslo sobne temperature in ga vmešali noter v maso. Dodamo še maslo sobne temperature in vse skupaj gnetemo 10 minut. Ko je testo pripravljeno in začne odstopati od stranic posode, ga prestavimo v naoljeno skledo, tako gladko, fino testo dobimo in tole pokrijemo in pustimo vzhajati 45 minut do 1 uro na sobni temperaturi, vmes se pa lotimo priprave kreme. Testo vzhajamo toliko časa, da se podvoji. Pasijonke razpolovimo in odstranimo pulpo. Potrebovali bomo 12 pasijonk. Mogoče se sprašujete, zakaj kuhamo pasijonko. Če dodamo meso in semena v lonec in fino segrejemo, bo meso šlo lepo dol semen, dobili bomo več soka oziroma pireja. Poleg tega bodo pa še semena tista značilno črno barvo dobila, kot jo vsi poznamo pri pasijonki. Segrejemo in kuhamo par minut, nato pa precedimo. Tole smo sedaj užili 12 pasijonk, dobili smo pa približno 2 decilitra pireja. To damo zdaj na stran, kajti testo je že vzhajalo do mere, ki ga moramo razvaliti, pa se kar lotimo. Ko pride do oblikovanja testa za krofe, imamo 2 načina. Eden je, da preprosto oblikujemo kroglice, ponovadi so težke tam nekje med 60 in 80 grami.
Drugi, ki je meni osebno ljubši, je pa to, da tole testo razvaljamo preprosto na pravokotnik, debeline neke enega palca in s pomočjo teh lehkih sekovalcev ali pa kozarca izrežemo kroglice. Delovno površino pomokamo in na njej razvaljamo testo v debelini centimetra in pol. Zdaj izrežemo kroge. Jaz uporabljam izsekovalec premera 10 cm. Prestavimo na papir za peko in pokrijemo. Vzhajamo jih na topli površini nekje 15 minut. Krofe polagamo v olje z zgornjo stranjo navzdol, damo nekje, kakor vele klonc imamo in vsakrat svrem največ 3. Temperatura olja je med 160 in 180, lahko probate s kuhalnico leseno in ko začnejo delati mehurčki, se načeloma je dovolj vroče ali pa s takalim termometrčkom. Zdaj pa, prvih 3 minute jih cvremo pokrite, potem jih obrnemo in še na drugi strani cvremo 3 minute odkrite. Krofe obrnemo in ocvremo še na drugi strani. Prestavimo jih na papirnato brisačko, da popivna odvečno maščobo. Pasijonkin pire imamo pripravljen, zdaj pa damo v lonec najprej jajca in sladkor in začnemo stepati. V lonec dodamo cele jajca in sladkor. Pripravimo še mešanico škroba in pasijonkinega pireja. Dodamo ga nekje tretjino in premešamo. Jajca in sladkor stepamo 2 minuti. Prestavimo na štedilnik, vlijemo preostanek pireja in začnemo segrevati na rahlem ognju. Vmes ves čas mešamo. Ko se krema segreje, dodamo še mešanico škroba in pasijonke, premešamo in kuhamo na srednjem ognju toliko časa, da se krema zgosti. Ves čas mešamo. Kremo sedaj precedimo in umešamo še maslo. Pokrijemo jo s folijo za živila, tako da se ta dotika površine kreme in prestavimo v hladilnik, da se popolnoma ohladi. Brizgalko napolnimo s kremo in nadevamo krofe. Fino je, da so še rahlo topli. Sedaj samo še posujemo sladkorjem v prahu in postrežemo. Dober tek!